Že nekaj časa nazaj sem se odločil, da bom pripravil tole, kar zdaj poslušaš. Ampak ne vem točno, zakaj sem s tem odlašal ali pa zakaj ni bil mogoče pravi čas za to pripraviti. Zdaj samega naslova veste, kaj je tematika, in rad bi sam povedal, da tega ne snemam, ker bi jaz kaj več razumel ali mogoče celo bolje meditiral. Iskreno vam povem iz izkušenj, da slabo meditiram. Ampak se nekako začenjam zavedati, da je dobro meditirati največji nesmisel, ki ga lahko izreče človek. Tako da mogoče sem to dojel in ugotovil, da je pravi čas, da mogoče za tiste, ki še niste imeli bližnjega srečanja s to obliko aktivnosti oziroma neaktivnosti, da vam predstavim, kako jaz to razumem. Jaz meditacijo trenutno razumem kot sprejemanje. In to je opis človekovega stanja in ni opis človekove akcije. To sem videl, da je zelo pomembno. Sprejemanje tega, kar je, tega mi ne moremo narediti. To ni akcija. Je samo opis dogodka, ki se človeku lahko zgodi. Da lahko začnemo sprejemati, jaz mislim, da moramo najprej pogledati in videti, kaj sploh sprejemamo. Veliko ljudi se sreča z meditacijo in tistim njenim prvim navodilom, ki je ponavadi spremljaj dihanje. Vdih, ko se ta dogaja, in izdih, ko se ta dogaja. In to je to. Res gre za eno izmed najpreprostejših navodil za katerokoli stvar. Ampak ta novi meditator, ki to proba, hitro spozna, da se njegov vsil v to igro. Ker tudi bi se rad igral, rad bi bil animiran, tako kot je navajen, da je animiran cel svoj obstoj v bistvu. In nam pošilja misli, ki nas zmotijo našo pozornost. Naprimer, zgodi se, da sedim, meditiram in se trudim, da se neham truditi. In navodilo je, ko se to zgodi, da se tega procesa zavemo. Da se zavemo tega, kar se dogaja. In to pogledamo. Potem pa pozornost usmerimo nazaj na dihanje. In to je vaja, ki je ključnega pomena za trening uma. In to je vaja na enak način, kot je vaja en dvig uteži za mišice. Pozornost je, lahko ji tudi rečemo, da je mišica, in z vsakim vzgibom postane močnejša. In ta vzgib je zavedanje, da smo izgubljeni v umu, da spimo, da gledamo filme, ki nam jih servira, in ta preusmeritev pozornosti nazaj na to nalogo spremljanja dihanja je trening. In to naredimo vedno znova, z neko tako železno vztrajnostjo, ki je neomejena, z neomejeno vztrajnostjo. To je zares neomejena stvar tisti trenutek.
Meditacija vedno traja 1 sekundo, ker vse, kar je potrebno narediti, je, da dihanje spremljamo 1 sekundo. Ne koliko sekund smo ga spremljali ali koliko sekund ga bomo še spremljali. To ni pomembno, ker se ne dogaja zdaj. Pomemben je ta dih in to vedno drži. Zato meditacija vedno traja 1 sekundo, vedno znova. Ena takih pogostih izjav, ki jo izrečem, je, da srečen ne moreš postati, srečen lahko samo si. Zdaj v tem, kar je, kakor je. In ko to pogojevanje sreče izgine, se mi zdi, da se lahko posadi neko seme razumevanja.